Nekajkrat smo že povedali naše argumente proti novemu zakonu o RTV, zdaj je v luči priprav na referendum oziroma referendum vemo, da je že razpisan, pa bi podrobneje obdelali še nekatere, nekatere stvari, ki so za nas še posebej sporne. Torej, ministrica trdi, da bo na javnem zavodu RTV, glede na to, da pač ne bodo politične stranke predlagali oziroma da se spreminja način predlaganja članov v svet zavoda, da bo to torej program in vsebine, da bodo take, kot jih bo predlagala oziroma bo pri tem odigrala pomembno vlogo civilna družba. To naj bi po njenem prineslo depolitizacijo, vendar pa smo ravno zakonom v letu 2005, ki je bil sprejet na referendumu, nekatere stvari drugače uredili. Najbrž se še vsi spominjamo nekdanjega predsednika Združene liste socialnih demokratov in dolgoletnega predsednika programskega sveta RTV do sprememb v letu 2005. Za nas je pojem civilne družbe pomemben in se strinjamo, da mora biti civilna družba vključena, vendar pa pri izboru, ki ga je pripravila ministrica in ga tudi vključila v zakon, težko verjamemo, da je ta civilna družba res neodvisna od politike, kajti kar nekaj ljudi, ki vodijo različna društva, različne formacije, so vidni ali pa mogoče ta trenutek ne najbolj vidni člani vseh treh koalicijskih strank, torej glavnih koalicijskih strank, tako socialnih demokratov, stranke Zares in LDS-a. Nekaj o tem smo vam pripravili, namreč tisti, ki bodo lahko predlagali, torej naprimer Zveza društvenih organizacij Slovenije, znotraj te je kar nekaj organizacij in društev, ki jih vodijo zelo znani, tako bivši kot sedanji politiki koalicijskih strank, naprimer Zveza za avtošport Slovenije, katere predsednik je poslanec LDS Anton Anderlič, Olimpijski komitej, vemo, dolga leta že vodi Janez Kocijančič, ki je bil tudi poslanec, predsednik Združene liste socialnih demokratov, torej predhodnice socialnih demokratov. Slovensko potapljaško zvezo vodi profesor dr. Mitja Slavinec, ki je bil tudi poslanec LDS-a, Zvezo za tehnično kulturo prav tako. Zvezo društev upokojencev Slovenije vodi Mateja Kožuh Novak, ki je bila nekdanja poslanka Združene liste socialnih demokratov, predhodnice SD. Potem Zvezo kulturnih društev, naprimer Rudi Štimac, nekdani župan Nove Gorice in podobno. Mi se bojimo, da se bo na RTV-ju ponovno zgodila tako imenovana civilna družba, ki to v resnici ne bo. In način, ki si ga je pri tem ministrica izbrala oziroma pripravljalci zakona, lahko ocenimo kot, samo kot bypass, torej direktno ne bodo ne bo peta politika, bo pa pač preko nekih drugih kanalov, kjer so močno vključeni tudi politiki že omenjenih treh strank, SD, Zares in LDS. Ponovno je treba poudariti, da je za nas tudi nesprejemljivo oziroma se nam ne zdi potrebno, da se povečuje uprava javnega zavoda RTV. Torej sedaj smo imeli enega generalnega direktorja televizije, torej direktorja televizije in radija, tričlansko upravo bi rekli, kjer so bile naloge jasno razdeljene, kdo za kaj skrbi in seveda, če so naloge jasno razdeljene, se da tudi nadzorovati zadevo in ljudi klicati na odgovornost. Po novem predlogu bo v upravi pet ljudi, verjetno s petimi kabineti in tajnicami in tako naprej, kar pomeni, da bo to zagotovo dražje od sedaj uveljavljenega sistema. In poleg tega smo opozorili na to, da bo ta uprava funkcionirala po zakonu o gospodarskih družbah, torej vkolikor bo dobiček, si ga bo lahko tudi razdelila. Ob tem, da seveda ne bomo mogli nadzorovati in glede na to, da naloge niso jasno opredeljene, ponavadi potem tudi odgovornosti in nekoga ne moreš poklicati na odgovornost, če nekaj ni v redu. In prepričani smo, da bo prihajalo do prelivanja javnih sredstev, torej, ki jih zberemo z
prispevkom, tega ni malo, pač pa 90 milijonov letno, v neke druge oblike, komercialne in na koncu morda tudi v delitev dobička. Torej, kadar bo izguba, bo to stvar javnega interesa in vseh državljanov in bomo to morali pokrivati vsi skupaj, kadar bo pa dobiček, bo pa za to zaslužna uprava in si ga bo razdelila. Zaradi vseh teh razlogov in tistih, ki so že tudi bili povedani, v SDS nasprotujemo sprejetju zakona in bomo seveda v času kampanje pozivali ljudi, da glasujejo proti spremembi zakona. Mi ocenjujemo, da je zakon leta 2005 prinesel stabilizacijo RTV-ja. Od takrat posluje pozitivno, uveden je bil nov tretji parlamentarni kanal, tudi tu so imeli neke svoje variante, kako bi ga prenesli v podupravljanje državnega zbora. Temu je pa res večina nasprotovala, tako da so to misel opustili, no, ampak tudi to bi pomenilo v bistvu spet nek nadzor nad tistim delom, ki recimo je ta trenutek še, torej so prenosi sej in so omogočeni vsem državljankam in državljanom, pa si potem sami ustvarijo sliko o tem, kaj počnemo in kakšne odločitve so bile tukaj sprejete. Zato bomo pozivali, da se ljudje udeležijo referenduma in glasujejo proti RTV zakonu.